sam bio po to jer mnogo najmanje. Pauzno kad se progleda. Treba mi izdelke markiviraju osmi dni tako po zakonu. Mi smo en del strojnog materijala aktivirali. Recimo nam izdelek nične koristi se dve leta, ne? Nam recimo koristi dve minute, ne, pač surovi padra. Sem za stonskega dela izjav, to mi smo aktivirali. Jednovodna kaseta je tukaj časih postala za 6000 dolarjev. To so zelo drage kasete. To je bilo pa taka logika, da so se ali šrika, so se ponovak na terenu posnele, to je šla pa z arhivom. Mislim, da ponovak smo, imamo takih zasnemanja, smo tako dve minute, mogoče tri, Thank you.
Spoštovane dame, spoštovani gospodje, pozdravljeni na prvi petletki vokalne skupine 7 deci. Moje ime je Miha Kundih in danes vas bom skupaj z osmerico fantov na odru vodil skozi popotovanje po svetu glasbe. Čeprav je danes molk, ampak samo volilni molk. Molčimo iz različnih razlogov. Včasih nas okoliščine privedejo do tega, da omolknemo, spoznamo, da je bolje molčati. V zvezi s tem poznamo pregovor, kdor molči, devetim odgovori. Se pravi, da je bolje, da v kočljivi situaciji je najboljši odgovor molk. Drugi pregovor pravi, molk je zlato, včasih je dobro določene stvari tudi zamolčati. Molk je pomemben tudi za naše medosebne odnose. Če bi nenehno govorili, si nekega dne ne bi imeli več kaj povedati. Po drugi strani pa vemo, da nam ljudje, ki nenehno govorijo, začnejo presedati. To pomeni, da je molk nujen, tudi med dvema, ki že dlje časa živita skupaj. Kajti molk v sebi skriva polnost, katere nas je velikokrat strah. V družbi, ki nastopi molk, nam je mučno. Sploh, če nastopi Miša molk. A tudi ta molk govori včasih celo glasneje od besed. Fantje iz 7 deci pa danes ne bodo tiho. Sklenili so, da se bodo za svojo petletko delovanja držali kaj popevk. So mi zaupali, da računajo predvsem na žensko populacijo občinstva. Pa samo da vidimo, lahko malo luči v dvorano dobim, ker nič ne vidim, sami kandidati. Ampak vseeno, na tale želje se mi vidim, da ni najboljše uresničila, tako da teh nekaj deklet, ki je pa tu, pa upam, da boste očarili tako, kot ste mi obljubili tam v zavodelju. 7 deci! Svoj prekrst si, čutim ti zdaj.
boste nalogo očakati dekleta v zemlji precej resno. Kam mi jaz zdaj, fantje? Da boste vsi sami zdaj tako. Iskreno upam, da še pridejo nazaj. No, s temi deci se že nekaj časa dobro poznamo, pa še doslej nisem izvedel, ali se imenujejo deci kot fantje, ali se imenujejo po merici kozarčka, po decilitru. Da pa sploh namenim tole zbrko številko 7. Vse ste jih prešteli, ne? 8 jih je, ne? Meni tole nič ne štima. Da jih pa nakratko predstavim, 7 deci so vokalna skupina, ki jo vodi Leon Aschenberger, edini član, ki ni iz naše občine. V skupini pojajo še Milan Schmidt, Milan Dobrotinšek, Andrej Koprivc, Zoran Borovšak, Jure Zdolšek, Ivan Romih in Jure Vrler. Aschenberger, Schmidt, Romi, Gorda, tako da ste z avstrijskega Pliberka, ne pa je Šentjurja, fanti. Ko sem jih prej za odrom spraševal, kako so se spravili skupaj, je to ena zanimiva romantična zgodba. Vse se je začelo kot v mnogih svetovnih katastrofah in vojnah zaradi ženske. Takrat Miranove zaročenke Anite, ki si je zaželela, da bi na poroki njen Miran, oče Milan in Miranova poročna priča Jure nekaj zapeli. Pa so se začeli srečevati, da bodo malo povadili pri Juretu doma. Kmalo so ugotovili, da so na kratkem z nekaj glasovi, zato so povabili še Ivana in Jagodoga Mitjo. Takrat jih je učila Eva Ražanc. Nastop na poroki je bojda uspel, ne veste, niso ugradili, so pa ugradili šopek in to je bil, tako je bil narejen prvi korak. Po poroki se je pri decih o parkrat deci vinčka v njih prebudila želja po skupnem petju, pa še blagoslov so dobili, da se lahko malo zvečer podružijo in prepevajo, vse veste, kdo poje, slabo ne misli. Povabili so še ostale pevce, našli zborovodjo in nova vokalna skupina 7 deci se je rodila. Vadijo pri Juretu doma, da pa niso neženi in lačni, na vajah pa poskrbi njegova žena Urška. Urška, ti si za vokalna skupina 7 deci pa sodijo kot sekcija v kulturno društvo Avista. Pa da ne bom samo jaz govoril, naj spregovori še glasba. 7 deci! Thank you.
plesalca Neli Čade in Domen Romih. Plešeta v plesnem klubu Salsero v Mariboru in pred leti sta bila tudi mladinska državna prvaka v standardnih in latinsko-ameriških plesih. Sta pa tudi člana sekcije Domine, prav tako kulturnega društva Avista, zato njun nastop na tej prireditvi ni na ključje. Tekmovalni ples pa sta zadnje čase dala malo na stran zaradi ostalih obveznosti. Naši slavljenci, 7 deci, pa svoje lovke širijo celo po moji ponikvi, najprej skupino povlečejo z Šucovega Jureta, zdaj pa so vrgli oči še na ponkoška dekleta, jaz jim grem pa še takole na roke. Ne? Fantje, dajmo se držati svojega rejona, rečemo do kamenega, od kamenega prej pa moje, okej? Okay? Veslište tam zadi. Namreč v Šentjur so povabili moja lepa, mlada, tako nedolžna dekleta s ponikve, vokalno skupino Nežice. Skupaj mi izgledajo tako en ogen in led, lepotica in zvir, Donald in Melania, hotel Hilton pa žonta danes. Kaj ste da tako naivne? Ampak zdaj so na odru, zdaj prepozno, zanimam več kaj. Nežice delujejo že nekaj let, pred 7 leti pa je vodine skupine prevzela zborovodkinja Anja Zdolšek. Letos so z veliko neme pripravile že svoj drugi samostojni koncert. Vokalna skupina iz srca Slovenije, iz Ponikve, Nežice!
same poljubideš ovo. Zapuszczone są soliny, soju julijskich noci. Twoje prazne kawedine, ich chciałem.
je končana in poletja žar pojeva, le galebi krožijo v siju sončnega objema.
Velika mešanca, oziroma na koncertu 7 deci bi lahko rekli, da je bil to en velik špricer. Nežice, cel ansambl in neki čudni tipi, ki se oblačijo v nacionalne barve Kazahstana. Sem kar malo zmedeno, gostom bom napisal samo Nežice. So mi pa za odrejo fantje zaupali, da naredijo tudi sami občasno kakšno lastno skladbo ali aranžma. Tako se bosta z avtorskima skladboma predstavila Leon in Jure. Leon je ravno za vokalno skupino 7 deci naredil priredbo skladbe New Swing kvarteta Šentjurčani, ki jo je napisal Dare Herring za tekmovanje Slovenska popevka in je bil na vinilni plošči izdan leta 1980. Sicer so to priredbo naši deci zapeli že na reviji pevskih zborov pred 2 letoma, ampak jo je aranžer Leon ponovno popravil in Šentjurčane v novi preobleki bomo slišali tokrat premierno. 7 deci in ponko... Šentjurčani!
bila ena solo točka. Hvala, hvala. To je moja punca, Ana, drugač. In v bistvu, oziroma zapela eno pesmico, v spavanko se piše gor na listi, ki smo jo skupaj napisala. Ja, v bistvu je ona bila pobuda zato, ker me v 6 zjutraj zbudila, pa je začela komarje točiti še prej, v bistvu, v 5. Poletje je bila napisala. I died a little more than you expected. When you left, I cried a little more than you suspected. I promised to you I'd never give up on you. Every
Nežice so čisto znežene zadaj, mi je kar dvignilo sladkor. Danes vokalno skupino 7 deci in Nežice spremlja band odličnih glasbenikov, ki še nismo predstavili, pa so že večinoma koncerta z nami na odru. To so na kontrabasu Janez Krevel. Na klavirju Zala Irgolič. Na kitari Matic Plevelitaš. In najjači tam zadaj na bobnih, Matjaž Skaza. Na koncertu, kot ste opazili, so se med deci predstavili tudi številni solisti. Žal pa se je zgodilo tako, da je seznama solistov izpadel sicer odlični pevec, naš konkoški Jure,
Ker pa velja za izrednega ljubitelja avsenikov, pa je na mesto pevskega sola prosil kar za instrumentalnega. Pa na njegovo željo poslušajmo par avsenikovih, saj nobeden pravi žur ne mine brez harmonike. Jure in njegov band, avseniki in gremo! Thank you.
lepota zasanjana, ki naj tvoj najljepši sam planjana, ki lepše je kot doma. Zadnjega sklopa pesmi današnjega večera. Čas je za priznanja, pa tudi za razjasnitev našega vprašanja, odkot ime vokalne skupine 7 deci. Prišepnili so mi, da je naslednja gostja, povabljena na oder, sodelovala pri tvorbi tega dvoumnega imena 7 deci. Kako in na kakšen način, pa nam bo povedala kar sama. Na oder vabim vodje izpostave javnega sklada za kulturno dejavnosti Šentjur, gospo Anito Koleša. A zdaj si mi pa dol šel, jaz mislim, da mi boš pomagal, Miha. Nič ne bo. Daj pomagaj mi, no. Tako je, daj. Več, če si sodeloval celo pot, ne. Zdaj, bila sem izvana, da povem, kako je pravzaprav nastalo ime 7 deci. No, čisto enostavno, to je pač bilo tako, da so takrat pred 5 leti me fanti enkrat povabili na kozarček in povedali, da so ustanovili skupino, vokalno skupino in seveda smo nazdravili, ne? In potem sem jih vprašala, kako pa se imenujejo, pa so rekli, da to pa še ne vejo, pa sem rekla, kaj pa če bi bili, ko vas je ravno 7, pa v rokah imamo kozarce, ne? Kaj pa če boli 7 deci, pa so nekako bili kar za to, ne. Ampak jaz itak mislim, da je beseda deci, ne, prišla od te mirske note za glažek, ne, mislim deci. Tako da to je pravzaprav čist isto, ne, ko si se Miha spraševal, kaj je zdaj primarno, ne, to je nekaj podobnega, ne. Je pa prav, da so ostali 7 deci, kljub temu, da jih je potem, se je število malo povečalo, ne, zato, ker dobro vino se pije ponovadi iz botelk, ne. Botelke so pa, vemo, koliko jih je, koliko deci imajo, ne, torej 7. Skratka, to je bil pač en tak lep začetek. Moram pa reči, da jaz sem soseda od frontmana tele vokalne skupine, od Jureta, tako da imam malo nadzora nad njihovim delom. Moram reči, da mi je izjemno veselje, ko poslušam vaje. Tako da to bi vas še naprej prosila, no, da ste še naprej tako pridni in mi pojete pod mojim oknom. Je pa res, da sem se pa kar veselila tega koncerta, ker sem vedela, da bodo zdaj zamenjali repertoar. Tako da to po tej plati je pa tudi fajn, ne, da so to zdaj naredili. Ja, ker se seveda v mesu mi daj rekli, da sem pač njihova botra, ne, zaradi imena in ker se spodobi, da botra tudi kaj prinese, no dolgo je trajalo, ne, po 5 letih pa vendarle, je seveda prav zdaj čas, da podelimo priznanja in sicer galosove bronaste, srebrne in zlate značke. Ponavadi se ta priznanja podelijo
ob prvi obletnici, petletka je taka prva obletnica, res pa je, da ne bomo podelili zgolj in samo bronaste značke, ki bi jih dobili pevci, ki so pač pet let v neki vokalni skupini, zboru ali neki drugi glasbeni skupini, zato ker so lahko tudi peli že prej, zato bo ta bronasta bolj kot ne izjema, podelili bomo tudi srebrne, največ pa bo prav zlatih značk oziroma priznanj. In če si zato, Miha, bova kar začela, ne? Pa dejva. No, bronasto priznanje dobi Zoran Borovšak. Ja, še eno bronasto priznanje in sicer to gre pa na Ponikvo, Jure Zdolšek. Imamo eno srebrno priznanje, naj povem, da je to že priznanje za več kot 10 let petja v kakšni od zborovskih ali vokalnih skupin, Miran Šmit. Tako zdaj pa smo že pri zlatih priznanjih, torej tu so se pevci odzvali že pred kakšnimi 15 in več leti, da so začeli peti. In prvi, ki bo prejel to priznanje, je vodja te skupine Leon Aschenberger. Naslednji je Milan Dobrotinšek. Andrej Koprivc. Čestitamo tudi Ivanu Romihu. Ja, in kot zadnjemu bomo podelili priznanje mojemu sosedu, dobremu pevcu, tudi na nek način vodi te skupine, Juretu Godlerju. Anita, hvala, ker sem lahko bil prvič vlogo kostesa. Hvala še enkrat, gospa Anita Koleša. Ejmo eno hvala. No, sedaj smo razjasnili, če so fante deci, ali se imenujejo po decilitro vina, čeprav meni še ni najbolj jasno, ampak vsaj za poreklo številke 7 sem izvedel danes, če nič drugega. Za finale našega koncerta pa ponovno vabim na oder vokalno skupino iz srca Slovenije, iz Ponikve, Nežice! Zdaj je čas za bolj moderne ritme. Prepevale bodo o fantih z najnižjimi glasovi skupine 7 deci o basih. All About the Bass.
Nežica in 7 dece, dajmo še enkrat. Bravo, bravo, fanti, devleta. Vi bi se morali združiti v mešani zborček, sem, da veste, naše nežice potrebujejo veliko nege in zalivanja, najverjetno več kot 7 dec. Lepe stvari hitro minejo in hitro je minil tudi tale glasbeni večer. Da je današnji koncert uspel tako kot je, se fanti zahvaljujejo na prvem mestu njihovim ženam in partnerkam. Urški, Aniti, Heleni, Romani, Tamari, Nini, Ani, ki jih navadno vsaj enkrat na teden spustijo na vaje, v zadnjem času pa tudi do 3-krat. Bravo. Ljude, katero dan imate vaje? V ponedeljkih. Torej, Urška, Anita, Helena, Romana, Tinkara, Nina, Ana, se vidimo v ponedeljek zvečer. Da so glasovi kolikor toliko oglašeni, pa poleg zborovodje Leona skrbijo tudi korepetitori, ki jih sedaj, če so prisotni v dvorani, pričem na odr. Mojca Krevel. Bravo, Mojca. Kar na odr. Ana Sandrin. Gašper Kundi. In pa Jan Grobelnik. Gašper in Jan. Kar ostanite punce na odru, bo lepša scena. Deci bi se radi zahvalili tudi Nežicam, saj so jim naložili kar veliko dela za današnje gostovanje na koncertu in obljubljajo, da z veseljem pridejo tudi na njihov koncert, če bodo seveda povabili na oder, če pa ne, pa pod odrom kot največji obžavalci in feni in navijači. Nežice! Na volitvo, vsi iste marele. Še rožice za menice. Mi smo pa pozabili tudi na spremljevalno skupino Janez, Zala, Matic in Matjaž. Vabim vas, zastopte malo naprej. Brez vas, da bi na svoj brez ritma, naš spremljevalni band. Da imamo tudi v Šetjurju zvezdi, ki plešeta, sta nam pokazala Neli in Domen. Pridite na oder. Zadnje pa se moramo zahvaliti tudi tistim, ki so današnji koncert omogočili in pomagali pri organizaciji. To so Občina Šentjur, Zveza kulturnih društev Šentjur, Turistična kmetija Zdolšek, Hiša s tradicijo, Šolski center Šentjur, Osnovna šola Franja Malgaja Šentjur, Big Ben Šentjur, Cvetličarna Majda in Branko Pušnik videoprodukcija. Še en aplauz za njih. Medijski sponzori današnjega koncerta pa so Štajerski val, lokalni časopis Šentjurčan in šentjur.net. Hvala vsem, ki ste kakorkoli doprinesli temu koncertu. Deci so za goste in vse obiskovalce pripravili skromno pogostitev tukaj v avli IKC-ja. Vzamite si še trenutek, da skupaj slavljenci in ostalimi glasbeniki nazdravite in kakšno rečete, pa čeprav je danes smog. Če še kdo želi kakšno besedo, lahko pride na oder. Sem mislil, da bi bil rožica. Hvala.
Ti si deležen našega dežnika. Hvala lepa. Naš prijatelj Miha Kundi, hvala za to povezovanje. V prvi vrsti bi se pa skupaj vokalna skupina 7 deci še zahvalil trem osebam. Predvsem dvema osebama, ki nas enkrat ali dvakrat na teden gledata na vajih in našo živčnost včasih prenašata. To sta Urška Godler, prosim Urška, če lahko priješ gor. In je mož Jure. Ješte se scenarijo. Se še priporočamo. In še eni osebi, to je pa naš umetniški vodja, Leon, pristopi. Slavljencem in vsem nastopajočim za tako prijeten in čudovit večer. Predstavili ste se v skupini, v vokalni, inštrumentalni, v plesni, skratka, popestrili ste ta večer in jaz mislim, da jim lahko damo še en velik, velik aplavz. Radom pogovarjala in rekel, prav se, tudi so pa multipraktiki. Še enkrat, hvala vam za prečudovit večer in vam želim še veliko uspeha, dela, volje, energije, zdravja. Tule smo vam dal en par kapljic, malo več kot 7 deci, ampak takrat, ko boste se skupaj usedli pa rekli, oh, zdaj nam je pa en lep večer uspel, si ga popite, nazdravte, ampak ne v avto potem, ker da ne bote rekli, da vas podpisuje, mislim, da vam damo vino za to, da ne bi bilo kakaj nesreče. Hvala vam še enkrat in čestitam. Mogoče malo reklamnih sporočil, te Marjele lahko kupite potem tudi v zaodri za se. Ja, dragi fantje, Šentjurčani, pet je lepa številka in člani vokalne skupine Grič vam v današnjem prazniku iskreno čestitamo. Želimo vam še veliko takšnih petk, predvsem pa še naprej uživajte tem, kar počnete, ker to je nekaj najlepšega, predvsem pa to čim večkrat delite tudi vsemi nami. Jaz zdaj ne vem, ali je tu nota 7, 8 ali 10 deci, ampak se mislim, da boste na naslednji vaj lahko rešteli. Dobar večer, spoštovani pevski prijatelji. Čestitam vam resnično, sem sam presenečen. Večkrat, ko sem Jure rekel, veš, prid pogledat, boš presenečen. Res, več kot to. Iskrene čestitke, vem, da je zatem veliko dela, veliko naporov, dobrih idej, ki jih je pa treba realizirati. Zato vam resnično v imenu moškega pevskega zbora, skladateljev in pavcev, povem, da glede na priznanja, ki ste jih dobili, sem ponosen, da je kar velik del vaš šel skozi naš izbor, da smo se družili, da se še vedno družimo
in da imamo lepe, spoštljive odnose. In dva od njih sta še vedno pri nas dobra, prijetna, koristna pevca. Naprej. Drugo pa moram tudi reči, da se je tule tudi potrdilo, da kako je prav, če ima nek posameznik, neka skupina, ene ideje, ene zamisli, ene cilje, da jim pustimo prosto pot. Ker poleg tega, da imaš ambicije, moraš imeti še malo sreče, da se stvari poklopijo v enem točki in vam se je to zgodilo, pa ne samo od sebi, zato kot je že bilo povedano, spoštovanje do vsega tega, kar delate in se trudite in jaz želim, da se vidimo ob 10. obletnici. Hvala lepa. Zunaj, zdaj so bile toliko rožic, pa imamo na odru, zunaj je tudi ena manjša rožica, ki pač jo lahko zalijete finančno, potrebuje malo vode in finančnih sredstev, tako da tisti, ki lahko, prosim, tudi če kaj prispevajte, prostovoljni prispevki. Verjamem, da pa glasbeniki še niso rekli zadnje nocoj. Če boste močno zaploskali, bodo zagotovo še prišli na odru in kakšno odpeli. Jaz se vam na nocoj zahvaljujem, se poslavljam od vas in ostanite dobre volje. Hvala vam, da ste prišli, se vidimo v avli in gremo skupaj na deci.